zdaj še malo narobe, zato ker, ker sem pozabil spremeniti v nazaj na nič, ker v je pa imel to, koliko črk je v eni besedi. In seveda, ko sem jaz vnesel s e, je bilo večje, kot je bil t na začetku, ker je bil t nič. Je bilo seveda večje od t-ja in zato se je to spremenil v dva. In je bila zdaj s e najdaljša beseda, pa ko se je spremenil v v, zato da je imel najdaljšo besedo. In potem, ko je šlo spet od začetka in sem spet šel z mojim štet, sem začel pri dva in zato je seveda, ker sem dal samo s, je šlo do tri. In potem, ko je prišlo naprej, je seveda tri večje od dva, ki je bil t. In zato ni bilo prav. Zdaj pa sem popravil, pa sem samo dal v, je enako nič. Na koncu, ko se vse to zgodi, ko daš, če je v večje od t, in je bilo. Na koncu pa še samo print h, zato ker h je bil v, torej najdaljša beseda, in je bilo. In je koda delala, bravo, da. Ja. Super.